Danes so v novicah med drugim prostorski načrt za Šmihelsko obvoznico. Ivanški svetniki zavrnili povišanje cen dveh komunalnih storitev. Leto 2020 v Šentjerneju v znamenju Josefa Resla. Dobar večer. Novomeški mestni svetniki so na decembrski seji v drugi obravnavi soglasno sprejeli predlog odloka o občinskem podrobnem prostorskem načrtu za obvoznico Šmihel, ki jo na občini načrtujejo zaradi slabega stanja regionalne ceste in cestnega omrežja na širšem območju Šmihela ter posledično prometnega kaosa na tem območju. Svetnica Maja Žunič Fabjančič, sicer živeča v Šmihelu, je pohvalila občino, da se je lotila urejenja tega območja, ki je bilo doslej v infrastrukturnem smislu zapostavljeno. To je res prvi korak, da se omogoči večja kakovost bivanja na tem območju. Seveda v prihodnosti prebivalci pa tudi pričakujejo vlaganje v ostalo infrastrukturo. Šmihel je prometno vse bolj obremenjen, že leto opozarjajo krajani. Sej tokovi iz Dolenjskih Toplic preko šolskega centra in Šmihela proti stranski vasi potekajo v tem delu ali pa proti Jedinščici Kroku. Izjemno prometna in dotrajena pa je tudi cesta od Regrče vasi do Šmihela. Z novo obvoznico naj bi tranzitni promet v teh dveh stanovanjskih soseskah umaknili z preobremenjenih cest. Se samo obvoznica začne pri Vestrovi, se pravi pri železniškem prehodu Vestrove, tam, ki je predhodni odsek že rekonstruiran. Poteka nekako po obstoječi trasi do pokopališča Šmihel. Potem pa se spusti pod podvoz za revoz. Obvoznica bo velika pridobitev tudi za šolski center. Namreč šolski center s to obvoznico dobi popolnoma nov dostop in sicer preko poglobljenega, se pravi podvoza pod železnico v obliki krožišča in direkt iz tega krožišča dostop do šolskega centra. S šmihelsko obvoznico bodo zagotovili tudi nov dostop do romskega naselja. Preko novega krožišča in pa predvideva se tudi nova lokalna cesta čez Šipčev hrib, ki bo nekako med Kotlovnico in osnovno šolo Drska prišla na ulico Slavka Gruma in v bistvu tudi razbremenjevala ta stanovanjski bazen Slavka Gruma Drska Šegova ulica na samo obvoznico. Sprejeti podrobni prostorski načrt obenem predvideva ureditev ustreznih lokalnih navezav, površin za pešce in kolesarje, pa tudi več kot 100 novih parkirnih prostorov. K boljši prometni varnosti širšega območja bo prispevala tudi ukinitev dveh nivojskih železniških prehodov. Najbolj bistveno je, da seveda bo to veliko bolj varna cesta z boljšo preglednostjo. Sprejetje tega akta pomeni, da lahko pristopimo k projektiranju, v nadaljevanju bo treba seveda tudi se boriti za sredstva, gre za državno cesto, kjer je občina manjšinski soinvestitor. Večmilijonska naložba je predvidena v dveh fazah, ki bi jo lahko dokončali v 10 letih, meni Tavčarjeva. Še ostajamo na cestah. Obnova ceste Vautava Zdrganja Sela v Straški občini je umeščena v državni načrt razvojnih programov in v proračun države za naslednje leto. Letos bodo začeli s parcelacijo in odkupom zemljišč, če bo po sreči, kot pravi tamkajšnji župan, bodo začeli naložbo tudi izvajati. Na decembrski občinski seji so straški svetniki v drugem branju sprejeli odlok proračuna za leto 2020 in ga dopolnili z amandmajem, s katerim je lista krajanov občine Straža dosegla povečanje postavke za rekonstrukcijo omenjene ceste. Verjamem, da zdaj po tem drugem branju, ko smo bili, da glede na povedano, da bo tudi župan občinska uprava upoštevala naše mnenje oziroma pripravila nek terminski plan, ki bo realno sprejemljiv oziroma definiran glede tega razvojnega programa Ceste skozi Vatovas. Dajte župan in občinsko upravo biti do odgovornih v Ljubljani bolj agresivni in naredite tisto, kar oni od vas pričakujejo. Denar je. Če tega ne bo, bomo to lahko vlekli 6 let in pridemo s tem drsnim načinom potem v ne vem v katero obdobje, vse pa zadeva že leče skoraj 10 let in več. Župan zatrjuje.
urejanje te ceste je umeščeno v sam proračun v sorazmerju, ki ga sofinancira občina Straža. Letos načrtujejo tudi pripravo projekta za ureditev križišča na Volavčah, čim prej želijo začeti še z urejanjem državne ceste, ki v Stražo vstopa iz zahodne strani. Občina bo več denarja, in sicer 20 tisoč evrov v prihodnjem in 50 tisoč evrov v letu 2022, namenila tudi za sanacijo skal na Straškem hribu. Predtem se je zgodilo predvsem to, da glede prioritet v občini, mislim, da vseeno neka varnost ljudi ima prednost pred ostalimi stvarmi. Najprej te gledati na ljudi, potem pa se stavlja počaka. Občina Straža je v preteklih letih že popisala vse pač nevarne skale na Straškem hribu, katere so tudi označene. Sedaj pa je bo predvsem na strani države, da bodo pristopili k pač zavarovanju oziroma urejanju teh nevarnih skal. Za program oskrbe starejših občanov in ureditev prostorov bo prihodnje leto občina namenila 150 tisoč evrov več, kot je bilo predvideno. Sicer proračun na prihodkovni ravni predvideva dobrih 5 milijonov, na odhodkovni 5,4 milijona, pri čemer slabe 3 milijone namenjajo naložbam. Skladno z metodologijo za določitev ceni izvajanja obveznih lokalnih gospodarskih javnih služb z področja komunalnih dejavnosti so v javnem komunalnem podjetju Grosuplje, ki izvaja gospodarske javne službe na območju občin Grosuplje, Ivančna Gorica in Dobre Polje, pripravili elaborate o oblikovanju cen komunalnih storitev. Ivanški svetniki povišanja cen dveh komunalnih storitev na zadnji seji niso potrdili. Gre za elaborat o oblikovanju cen storitev vezanih na greznice in male čistilne naprave ter elaborat o oblikovanju cen oskrbe s pitno vodo. Pri slednjem je šlo za povišanje na račun treh sprememb. Prvi manjši vpliv je bil poračun cen iz preteklih let, ki smo ga dolžni narediti v skladu z metodologijo in ga moramo narediti in takrat, ko je na neki storitvi, bom rekel, ustvarjen dobiček, v naslednjo leto v plus uporabnikom, če je izguba v minus uporabnikom. Ne. Drugi vpliv na dvig cene je izgradnja vodovoda na Leskovški planoti. Mi smo ta vodovod prevzeli v upravljanje in z prevzemom v upravljanje se nam je povečala najemnina, ki jo plačujemo občini Ivančna Gorica, in seveda to najemnino moramo posledično zaračunati uporabnikom. Največji dejavnik pa je izgradnja suhokranskega vodovoda. Od poletja dalje namreč iz sistema Globočec v občini Žužemberk ne bodo več prodajali vode, pojasnjuje direktor. Ta prodaja vode je znašala na letnem nivoju cirka 130 tisoč evrov, 140 tisoč evrov, in ta prihodek je vplival na znižanje cene vsem uporabnikom oziroma vsem občanom občine Ivančna Gorica. Ta prihodek se bo zmanjševal, to pomeni polovica v letu 2020, celota v letu 2021. Kot dodaja, bodo občini predlagali, da občinski svet o zavrnjenih elaboratih ponovno odloča ta mesec. Zdaj jaz mislim, da to nesprejetje ni nikakršna katastrofa, da bomo naredili drugi krok, tokrat pravilno oziroma bolj z natančnimi razložitvami. Še enkrat bomo preverili vse izračune, ki jih je pripravila komunala. Župan verjame, da bo na koncu prevladal razum. Najmanj, kar si lahko privoščimo, pa je, da te dejavnosti delajo z izgubo, da je na koncu leta 100 ali pa 200 tisoč evrov izgube, ker bo v tem primeru naslednje leto skok cen pa nenormalen. Tega si pa seveda nihče ne sme privoščiti. Na grosupeljski komunali so sicer poslovni načrt izdelali oktobra, elaborate novembra, decembra pa so gradivo obravnavali vsi trije občinski sveti. Črpanje evropskih sredstev v posavskih občinah po besedah županov ni ravno zadovoljivo. Se pa lahko z uspešnostjo na tem področju pohvali lokalna akcijska skupina Posavje, ki je na začetku finančne perspektive 2014-2020 pridobila več kot 4 milijone evrov. V krški občini je evropski denar največjo sled pustil v obvoznici. Od leta 2014, ko se je začela perspektiva, pa do danes je sicer se preteklo iz tega naslova na občinski
račun približno 10 milijonov evrov, vendar pa je treba upoštevati, da se večina teh projektov šla še v breme prejšnje perspektive in da so se pravi projekti začenjali šele v letu 16. Od takrat pa beležimo slabih 700 tisoč evrov. Največ denarja je šlo za programe celovitega razvoja podeželja in za spodbujanje zdravja. Projekte so financirali iz Evropskega regionalnega sklada, Evropskega kmetijskega sklada, največ pa iz sklada za pomorstvo in ribištvo. 1 700 000 evrov smo dobili na ribiškem skladu in tudi posledica tega je seveda, da smo uspeli do sedaj speljati kar 3 javne razpise in pa seveda rezultat tega 9 partnerskih projektov, zelo posavsko naravnani. Tudi zelo povezovalnih, ki so združili javni in zasebni sektor. Zasluga gre ribogojcem v regiji. Od 37 lokalnih akcijskih skupin v državi so le 4 pridobile denar iz ribiškega sklada, je povedala Jordanova. In zaradi tako uspešnega črpanja, kar 80% sredstva smo do sedaj uspeli počrpati, smo dobili seveda tudi nagrado. 375 tisoč evrov je dodatek za uspešnost in poleg 214 tisoč evrov, ki nam še ostane, bo na zadnjem javnem razpisu lahko razpisanih kar 614 tisoč evrov. Priložnost za nove posavske ribiške zgodbe, saj v regiji deluje največji ribogojec sladkovodnih rib v državi. V občini Šentjernej bo leto 2020 v znamenju priznanega izumitelja ladijskega vijaka, ki je 3 leta bival v Pleterjah, Jozefa Resla. Na pobudo društva Galus Bartolomeju so namreč občinski svetniki na zadnji seji leto 2020 razglasili za Reslovo leto. V društvu si že dolgo prizadevajo za večjo prepoznavnost in veljavo Jožefa Resla. Prisluhnili so jim tudi v občinskem svetu, ki je na junijski seji razglasil most v Mršeči vasi za Reslov most. Prihodnje leto bo namreč minilo 200 let od njegovih prvih poskusov z ladijskim vijakom na Krki. Šentjerne zagotovo s tem pridobiva, predvsem z tega vidika, da se tukaj nam ponujejo priložnosti, da bomo na inovativen način prišli do spomenika Jožefu Reslu, se pravi spomenika petih držav. V katerih je Resel deloval. S tem bi lahko, dodaja, morda lažje prišli do denarja za gradnjo novega mostu v Mršeči vasi. Slovenci bi morali biti še posebej ponosni na tega velikega moža, je poudaril tudi Miha Japelj, ki podpira pobude društva. Ladijski vijak je fantastično odkritje, kdo ga pa ne uporablja? Cel svet ga uporablja. To je pojem. In za ta pojem je prav, da je tudi leto 2020 nekaj pomembnega. Ne le za Šentjernej, ampak širše, poudarja. Tudi svetniki so pohvalili prizadevanja društva na tem področju, so pa imeli nekaj vprašanj. Ali je tukaj ločnica, kdo bo zdaj nosil z tega kakšnih projektov? Bo to vse društvo dalo z Bartolomejo, ali bo to se občina mogla aktivno vključevati v te zadeve? Kdo bo za to sodeloval, kako so se to? Nečkaj operativno me zanima, kako se to predstavlja. Gre za projekt občine, ki sicer posebnega denarja v proračunu 2020 za to nima. Bo pa prispevala dobrih 34 tisočakov za projekt Pot ladijskega vijaka, s katerim je bila uspešna na razpisu LAS za pridobitev evropskih sredstev. Super ideja je bila v telju Šentjernejskega, ga imamo, ne? In ravno tako pa šla iz društva Galus Bartolome in izdela snek občine Šentjerne, znam, da skrbi tudi da vzdržuje in je vlast občine. Tudi tukaj bo približno nekaj takega. Vsekakor bo Resel zaznamoval dogajanje v občini v letu 2020, za kar naj bi poskrbeli društva in posamezniki v sklopu svojih prireditev. Take vsebine so vsebine, ki jih turizem rab. Ma pomen, ma smisel. Zgodbo rabimo, to je dobra zgodba in veliko lahko iz tega naredimo. Bregar sicer upa, da bodo uspeli tudi s pobudo za razglasitev Reslovega leta 2020 na nacionalni ravni. Toliko v prvih petkovih novicah letošnjega leta, v katerega smo vstopili s soncem in tako naj bi bilo tudi ob koncu tedna. Želimo vam lep večer.